Prijazno pozdravljeni, spoštovane gledalke in gledalci lokalnega programa TV Studija Bistrica v oddaji Bistriški tednik. Lokalne novice, predstavitev znanih bistriških družin, bistriške zgodbe, srečanje prevozniških družin in prevozniških podjetij Slovenije, šport, sprejem za srebrne bistriške odbojkarje. Zavod za kulturo Slovenska Bistrica je v petek 28. septembra pripravil dogodek v okviru bistriških zgodb, katerega se je udeležilo precej ljubiteljev zgodovine. Na pokopališču v Slovenski Bistrici so obiskali grobove in spomenike znanih bistriških družin, ki so že skoraj pozabljene. Viktor Ajt je povedal marsikaj zanimivega o družinah. Razboršek Lang, Versolati Marčič, Žuraj, Marinšek, Lemeš, Atems, Zafošnik, Pongrac Stiger, Vrhovšek in Nasko ter o Lovru Stepišniku, Jožetu Tomažiču in doktorju Simonu Jagodiču. 38 let je bil zdravnik tu pri nas v mestu. Bil je zelo široko razgledan človek, celo zdaj, pred kratkim je bila celo njegova vnukinja tukaj pri nas v gradu, je pripeljala eno skupino ljudi iz Ljubljane. Gospa še ima tudi kar zelo lepe spomine na svojega dedka. Oče bil v Kranju. Sicer pa en del Jagodiča tudi izvira iz Zgornje Posavje. V Kranju pa je deloval kot inženir tam v tovarni Impol. Tu bi se pa seveda osredotočil na doktora Simona Jagodiča, ki je najpomembnejši. Prvo svetovno vojno nekako je prekinil študij, tako da potem komaj 19. leta, 1919, nekako dokončal študij, ki ga dokončal v Pragi. Sodeloval je v veliko teh pomembnih slovenskih društvih, pri Sokolu, Planinskem društvu, Lovsko društvo. Veliko zaslug ima pri ureditvi mestnega vodovoda v Slovenski Bistrici, tako da je bil politično zelo dejaven. In pa seveda med drugo vojno je pa hodil partizane zdraviti tudi med drugo vojno tukaj na Pohorje. Ne? Tako da Nemci so ga celo potem našli, mislim so našli, da se sodeluje in so ga izgnali v Šlezijo, to se pravi na Češko, ker je sodeloval v enem mestnem odboru EF, ampak hvala Bogu ga niso odstranili. Ko pa se je seveda vrnil, je pa nekako začel z zdravstveno službo v Slovenski Bistrici. In prav on je bil tisti glavni pobudnik, da se je zdravstveni dom tudi zgradil v Slovenski Bistrici, ne? Tam v 50-ih letih tukaj, kjer je danes tudi prostor zdravstveni doma. To je tam, ko desno zapišem, vidite, doktor Simon Jagodič. V soboto dne 28. septembra je Združenje za promet pri Gospodarski zbornici Slovenije pod častnim pokroviteljstvom Ministrstva za infrastrukturo in s podporo občine Slovenska Bistrica pripravilo srečanje prevozniških družin in prevozniških podjetij Slovenije. V okviru dogodka, ki je bil organiziran na prostoru prevozništva FIAUŠ v industrijski coni, so si obiskovalci lahko ogledali tudi strokovni sejem, na katerem se je predstavilo več kot 50 pokroviteljev srečanja in podjetij, ki so kakorkoli povezana s cestnim transportom. Srečanja so se udeležili tudi predsednik državnega zbora Dejan Židan, ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek, minister za notranje zadeve Boštjan Poklukar, bivša evropska komisarka za promet Violeta Bulc ter predstavniki Gospodarske zbornice in Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. V uvodnem nagovoru sta udeležencem in obiskovalcem, med drugim, spregovorila tudi župan dr. Ivan Žagar in ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek. Za vse tiste, ki ste prvič pri nas na Slovenski Bistrici, mogoče 5 stavkov o sami občini, je ena največjih v Sloveniji, 25 tisoč dobrih prebivalcev, 270 kvadratnih kilometrov. No, pri nas domujejo seveda tudi številni avtoprevozniki, ob seveda storitvenih dejavnostih, ki jih pokrivajo prav avtoprevozniki, je pa pri nas seveda glavna panoga industrijsko industrija, torej kovinsko-predovalna industrija, ker je seveda osrednji nosilec te dejavnosti podjetje Impol, med drugim je z nami tudi izvršni direktor tega podjetja, gospod Kolmanič. Zakaj omenjam podjetje Impol? Zato, ker je ne samo izjemno pomembno za
Slovensko Bistrico je pomembno tudi za širšo regijo in jaz sem prepričan, da glede na to, da je mislim, da med prvimi peti v Sloveniji po izvozu pomembno tudi za celotno Slovenijo. In ne nazadnje se spogleduje tudi s prevozništvom, na eni strani seveda daje tudi delo številnim prevoznikom, po drugi strani pa za svojim razvojem stopa vedno bolj tudi na področje avtomobilske industrije. Aluminij je pač tudi kovina prihodnosti. Sicer pa je pri nas v Slovenski Bistrici tudi še kaj videti, izjemno bogata naravna kulturna dediščina, ostali deli gospodarstva, ki so tudi povezani z prevozništvom, recimo gozdarstvo, kmetijstvo, vinogradništvo in še bi lahko našteval, mejimo tudi na morje, tako da imamo vse, kar imajo veliki. Pa še nekaj, v teh dneh številni navijamo za naše športnike, za odbojkarsko reprezentanco, samo tako informacijo, štirje reprezentanti prihajajo iz občine Slovenska Bistrica oziroma Slovenske Bistrice. Jaz vam vsem želim seveda prijetno druženje, izkoristite torej to, kar nudi Slovenska Bistrica, seveda pa vsem želim uspešno na njihovi poslovni poti in ker se seveda pogovarjamo z avtoprevozniki, vam želim varno vožnjo. Hvala lepa. Najprej ena velika zahvala tako obrtni zbornici kot gospodarski zbornici in predvsem obema sekcijama, ki za prevoznike, ki se redno srečujeta z mojimi sodelavci na ministrstvu, nekajkrat pa tudi z mano osebno. Gospod Pišek je prej kar nekaj časa našteval stvari, ki jih je še potrebno narediti. Nekaj majhnih korakov smo po moji oceni naredili tudi v letošnjem letu, verjamem pa, da vam prenesejo naprej moje sporočilo, da to, kar jaz obljubim, da se bo naredilo, se bo na koncu tudi naredilo. Skratka, ne dajem praznih obljub, nikoli ne bom obljubila, še manj podpisala nekaj, kar se ne da speljati. To, kar pa obljubim, bo pa na koncu tudi narejeno. Vaš kruh je težko prislužen, tako kot je bilo povedano, velikokrat tudi družine trpijo ob tem, tako da ena velika zahvala za vse, kar naredite za Slovenijo in ena velika zahvala tudi vašim družinam, da razumejo vaš poklic. Infrastruktura, s katero se ukvarjam na ministrstvu, je seveda pomemben del vašega posla. V zadnjem letu smo kar nekaj stvari premaknili, dva večja projekta, to je Divača Koper, tretja os in več 100 manjših cestnih projektov. Na koncu samo še enkrat želja za še čim boljše sodelovanje in jaz verjamem, da bomo skupaj kljub času, ki prihajajo in niso, bom rekla, gospodarsko najboljši, lahko stvari skupaj premikali na bolje. In očitno je, mi je usojeno, da na tem vašem srečanju nikoli ne morem ostati do konca, ker tudi danes bom zaradi dogodka, ki ga imam v Portorožu, odšla prej, ampak dajte se naplesati še zame. Hvala. V kulturnem programu je sodelovala godbena pihala gasilskega društva Spodnja Polskava ter moški pevski zbor Obrtnik. Thank you.
Policisti policijske postaje Slovenska Bistrica so od 23. do 30. septembra obravnavali 17 kaznivih dejanj, od tega eno kaznivo dejanje velike tatvine, 6 kaznivih dejanj tatvine, 2 kaznive dejanji goljofije, 2 kaznive dejanje lahke telesne poškodbe, eno kaznivo dejanje grožnje, eno kaznivo dejanje poškodovanja tuje stvari, eno kaznivo dejanje nasilja v družini, 2 kaznive dejanji izsiljevanja in eno kaznivo dejanje nasilništva. Cezlak. Neznani storilec je iz rezervoarja delovnega stroja utojil dizelsko gorivo in s tem lastnika oškodoval za 300 evrov. Spodnja Polskava. Neznani storilec je vlomil v stanovanjsko zgradbo in utojil sef, v katerem so bili dokumenti in 200 evrov gotovine. Prometna varnost. Policisti so obravnavali 18 prometnih nesreč. V 7 primerih so odstopili od ogleda kraja prometne nesreče in udeležencem izdali pisna obvestila. V 8 primerih so prometno nesrečo zaključili z uradnim zaznamkom. V 3 primerih pa so povzročiteljem izdali plačilni nalog. Zaradi kršitev cestno-prometnih predpisov so izdali 19 plačilnih nalogov. Javni red in mir. Zaradi suma kršitev javnega reda in miru so policisti posredovali v 9 primerih. Od tega so 4 intervencije opravili v zasebnih prostorih in 5 intervencij na javnem mestu. V 7 primerih so kršiteljem izdali plačilni nalog, v 2 primerih pa so zadevo zaključili z uradnim zaznamkom, saj niso bili ugotovljeni elementi prekrška. Policisti so v navedenem časovnem obdobju obravnavali tudi samomor z obešanjem. Ob tem so policisti na območju Boča izsledili družino, ki se je izgubila in ni našla poti do osebnega vozila. Slovenska moška odbojkarska reprezentanca je v preteklih dneh poskrbela za val navdušenja. Na evropskem prvenstvu, ki ga je gostila tudi Slovenija, je izenačila doslej svojo najboljšo uvrstitev, 2. mesto. Srebrne junake je v Parizu ustavila šele Srbija. Naši odbojkari so na poti do finala v Stožicah izločili tudi Bolgare, Ruse in Poljake. Še posebej smo ponosni, da so slovenske barve zastopali kar 4 Bistričani. Tonček Štern, Žiga Štern, Alen Šket in Matic Videčnik. Občina Slovenska Bistrica je v sodelovanju z Javnim zavodom za šport Slovenska Bistrica in Športno zvezo Slovenska Bistrica minulo nedeljo pred staro telovadnico organizirala ogled finalne tekme na velikem zaslonu, katero se je ogledalo veliko število športnih navdušencev. Pretekli torek pa so na istem prizorišču za srebrne bistriške odbojkarje pripravili še sprejem. Naše junake je bučno pozdravilo okoli 1000 ljudi. Na oder so povabili tudi bivšega reprezentanta Vida Jakopina, aktualnega državnega prvaka v odbojki na Mivki. Junaki so se zahvalili navijačem za izjemno podporo. Mogoče po finalu sigurno malo grenkega priokusa, glede na to, da smo premagali evropske prvake, svetovne prvake, da smo imeli eno najtežjih poti do finala, da smo Rusija, Poljska, če to štejemo. Ampak po prespani noči mislim, da moramo biti zadovoljni tudi s tem, kar smo naredili. Združili smo Slovenijo, da dihamo kot eno, naredili smo euforijo v odbojki in vsi, mislim, da res vsi so gledali in spodbujali nas vsaka čas, moram čestitati, bilo je res fenomenalno in v Stožicah, od skupinskega dela naprej do Pariza, tudi v Pariz je prišlo par tisoč ljudi, tako da res vsaka čas vsem navijačem in vsem tudi, ki so se danes zbrali tudi v Slovenski Bistrici. Kar je še posebej pomembno tukaj za nas, kar 4 Bistričani v reprezentanci. V čem je po vašem mnenju skrivnost tega uspeha oziroma kdo je najbolj zaslužen za to? Pa, zdaj, če bi mogel, mislim, ne morem, do mene ga ne bi izpostavil, kajti mislim, da smo mi dihali res kot ena ekipa. Bili smo vsi eden za vsi za enega, eden za vse, res je bilo, nimamo dobenega v ekipi, da bi lahko rekli, da izstopa kot drugih reprezentancah Rusiji, Poljski, ko ima vsak enih par posameznikov, ko so res na vrhunskem nivoju, ampak mi pa se mi zdi, da smo res, naredili smo res eno dobro kemijo v ekipi, med seboj dihali za, vsi za enega in verjeli do zadnje minute v to, da lahko dobimo tudi celo zlato medaljo. Na koncu malo zmanjkalo, ampak mislim, da je tudi srebro zelo, zelo dober rezultat in moramo se zadovoljiti s tem. V prvem momentu grenek priokus, razočaranje, ker smo nekako šli po zlato medaljo. Želeli smo zlato medalje, ampak
na koncu vsak moment bolj cenimo tudi to srebro, to je en velik dosežek za Slovenijo in za nas. In seveda tudi ogromen dosežek za vaš domač kraj, za Slovensko Bistrico. Kaj je po vašem mnenju skrivnost tega uspeha, da vas je toliko, kar štirje reprezentanti v slovenski reprezentanci? Jaz bi rekel, da je najprej to eno dobro izhodišče v našem klubu, kar se je dogajalo, verjetno je za nami, ampak upam, da bodo naslednje generacije prepoznale, da imamo talent v Bistrici in da se nam pridruži v tem športu. Torej, treba samo delati v tej smeri še v domačem klubu. Ja, upam, da vedno bolj. Prvo bi se rad zahvalil vsem, ki so nas podpirali, vsem Slovencem, posebej Bistričanom. Lepo je, ko vidiš, da tudi iz domačega kraja poznanje ljudje podpirajo. Ja, pred prvenstvom smo imeli cilj normalno, da kolajno. Brez tega mislim, da ne bi zdržali toliko časa, kot smo imeli priprave, koliko smo trdo delali, koliko smo trdega dela vložili, ampak zdaj se je zagotovo izplačalo to, poplačalo vse. Ja, realno. Imamo kvaliteto, ampak verjetno brez teh neverjetnih navijačev nam ne bi uspelo priti tako daleč, tako da res bi se še enkrat rad zahvalil vsem. Verjetno pa je nekaj posebnega, ko pridete takole domov pred svoje domače ljudi. Ja, nekaj neverjetnega. Videli smo po posnetkih, po fotografijah, da nas vsi podpirajo, da so z nami bili so. Ogromno Bistričano je bilo v Parizu, v Stožicah, res smo veseli in to se športniku verjetno zgodi enkrat v življenju. Upam, da bomo čim dlje živeli te sanje, ampak počasi se moramo vrniti v klube in zopet začeti zgodbo na novo. Menite, da se lahko v bližnji prihodnosti še ponovi kaj podobnega v Slovenski Bistrici, da bi kar štirje zaigrali za reprezentanco? Težko je bilo, odvisno koliko se je vlagal v šport v Slovenski Bistrici. Morate vedeti, včasih je bilo na primer v odbojki v Slovenski Bistrici dva igrišča za odbojko na Mivki. Zdaj so nam enega vzeli, upam, da bojo ponovno začeli vlagati v ta šport, ker res je lep šport in združuje ljudi in Slovence. V bistvu še le zdaj dojemam, da smo res naredili en velik uspeh, čeprav po tekmi je bilo res veliko. Želeli smo si vse zlate medalje, ker pred prvenstvom smo si vedno odgovorili, srebrno že imamo, srebrno se nočemo, hočemo zlato. Ni nam uspelo, ampak zdaj, ko vidim vse te ljudi, ki so nas prišli podpirati, črni Ljubljani in da smo združili celo Slovenijo, je res nekaj neverjetnega. Zagotovo ste še pa lahko posebej ponosni na vzdušje, ki ste ga potem ustvarili v Stožicah in seveda tudi na vse Bistričane, ki so prišli v Stožice in vas podpirali tudi na trgu. Ja, res je, v bistvu na prejšnjih tekmah v preteklosti smo vedno imeli željo, da napolnimo Stožice. To je bila naša prva želja. Zdaj, ko smo zmagali prvo tekmo na prvenstvu, je vsako tekmo bila dvorana praktično razprodana, to smo si vedno želeli. Potem, ko smo videli, da kartice v bistvu več ne da dobiti, da kaj smo naredili, smo lahko samo uživali, leteli po igrišču in tudi navijači so nam definitivno pomagali do tega uspeha. Zdaj še je čas za slavje, pa vendar lepa še čakajo novi izzivi. Morda je dodatni motiv to, da boste verjetno znova igrali Srbi za olimpijske kvalifikacije. Ja, res je. Verjetno bomo še enkrat igrali z njimi, ampak močno upam, da bo takrat rezultat drugačen. Še eno pomembno tekmovanje v bistvu za nas. Želja vsakega športnika je, da se vrsti na olimpijske igre, to bi res bilo nekaj neverjetnega, ena češnica na vsa ta uspeh, res bilo super, da to uspe. Organizatorji niso pozabili tudi na starše šampionov. Zbrani so še posebej toplo pozdravili Antona Šterna, očeta Tončka in Žige Šterna, prav tako bivšega odličnega odbojkarja in znanega športnega delavca, ki ima veliko zaslug za dosežke odbojke v Slovenski Bistrici. Po finalu je to neuspeh. Pred finalom bi pa vsi podpisali, da je to zmaga za slovensko odbojko, za reprezentanco, za vse igralce. Po tekmi smo pa bili verjetno igralce, še pa bolj zagrenjeni zaradi nekih zmot v taktiki, pa vsem skup, tako so enkrat pač dobiš, enkrat zgubiš. Z Rusi so dobili četrt finale, tu so pač zgubili in bil sem žalosten. Ne, ta euforija odbojkarska, kot se je reče, pa bila impresivna, ne vem, za mene, verjetno za vse. Navijanje v Stožicah je bilo
bombastično, kot, ne vem, kot nek odbojkarski delavec sem si vedno želel, da bi enkrat prišlo do tega. Ti fantje so to doživeli in moram priznati, po polfinalu sem tam na WC-ju v Stožicah debele solze spustil. Kot rečeno, ste sami osebno vložili veliko dela v to, delali ste s temi fanti. Menite, da se lahko kaj takšnega ponovi v Slovenski Bistrici? Lahko se ponovi, je pa misija nemogoče skor, ne vem. Ker smo tak omejeni s kadrom in strokovnim in ljudi, enostavno nimaš toliko ljudi velikih, da bi lahko igrali nogomet, košarko, rokomet, ne vem kaj, kjer je rabijo, plus tega, da so motorično spretni, pa ne vem, težko bo, je pa možno. Odličnim bistriškim odbojkarjem so na sprejemu čestitali tudi dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, Marjan Štimec, direktor javnega zavoda za šport Slovenska Bistrica in Bojan Fajs, predsednik Športne zveze Slovenska Bistrica. Za glasbo pa so poskrbeli poskočni muzikanti. Tu primeš me in tu, jaz primem te vse sebi, živo ti, rivo ti, desno ti, koda drugih ne bilo bi tu, se greva hula balu, še zadnji spojmo, hodi, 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 In to je tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni tedenski oddaji Bistriški tednik. Vse dobro in nasvidenje do prihodnič, pa previdno v hosti, da ne zaidete.